Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci lokalne bistriške televizije v prvi tretjini Kimovca ali septembra, v katerem beležimo v lokalnem okolju številne dogodke, med njimi pa prav gotovo izstopajo podobe bistriških domačij, ki ohranjajo tradicijo že 20 let in prikazujejo rast in napredek podeželja ter njegovo raznolikost in bogatstvo. Smo pa v začetku septembra zabeležili tudi nekaj drugih pomembnih dogodkov, med njimi začetek novega šolskega leta, zanimivosti iz krajevne skupnosti Pragersko gaj in utrinke iz kulture in zabave. In še kaj, zato ste prijazno vabljeni k ogledu današnje informativne oddaje. Na Bistriškem letos močna generacija prvošolcev, v vrtcu dva nova oddelka, glasbena šola uvaja glasbeni vrtec. Iztekla se je zadnja prireditev starobistriški večeri kulture. Bistričani ustvarili video spot, priredili revijo mode, pričesk nakita. V septembru številne prireditve tudi v krajevni skupnosti Pragersko gaj, kjer obeležujejo 40. obletnico praznika krajevne skupnosti. Policisti naprošajo, bodite pozorni in na temnozeleni Volvo tuje registracije oziroma vozila tudi drugih tujih registerskih številk. V rubriki Lokalne novice tokrat v začetku novega šolskega leta, prazničnih dogodkih v krajevni skupnosti Pragersko gaj in drugih zanimivostih. Učenci in dijaki so v četrtek, 1. septembra, znova sedli v šolske klopi. V osnovne šole pa vsej državi je vstopilo okoli 176 tisoč učencev, med njimi je 22 300 prvošolcev, kar je precej več kot pretekla leta. Tudi v osnovne šole v občini Slovenska Bistrica je letos vstopila močna generacija prvošolčkov. Največ prvošolcev je v obeh osnovnih šolah v mestu Slovenska Bistrica. 119 jih je letos na osnovni šoli Pohorskega odreda, od tega 12 na podružnični šoli Zgornja Ložnica in 50 na drugi osnovni šoli. 60 jih obiskuje šolo na Spodnji Poskavi in v podružnicah na Pragerskem in Zgornji Poskavi, 18 v Laporju, 16 na Čerešnjevcu, 12 na Tinju, 9 na Šmartnem, 8 v osnovni šoli Minka in 5 na Kembrju. Sicer pa je župan občine Slovenska Bistrica, dr. Ivan Žagar, skupaj s predsednikom Varnostnega sosveta in podžupanom občine Slovenska Bistrica, Stanislavom Mlakarjem, predsednikom Sveta za preventivo in vzgoje v prometu Dušanom Leskovarjem, predsednikom Združenja šoferjev in avtomehanikov Slovenska Bistrica Ivanom Pristovnikom, predsednikom Avtomoto društva Slovenska Bistrica Brankom Hojnikom, komandirjem policijske postaje Slovenska Bistrica Aleksandrom Lubejem ter vodjo medobčinskega inšpektorata in redarstva občin Slovenska Bistrica Poljčane in Makole Robertom Vrečkom na prvi šolski dan v mestu Slovenska Bistrica obhodil glavne prehode za pešce, ki vodijo do osnovnih šol in vrtcev. Ob tej priložnosti so se seznanili z organizacijo varovanja šolskih poti, še posebej glavnih prehodov za pešce v mestu, ki potekajo v okviru vseslovenske akcije Varna pot v šolo. Hkrati pa so se predstavniki osnovnih šol in vrtcev pogovorili o prometno-varnostnih ukrepih ob začetku šolskega leta. Vrtec Otona Župančiča Slovenska Bistrica je s 1. septembrom pridobil dva nova oddelka. V Marinškovem domu so zagotovili prostore za otroke drugega starostnega obdobja. Dela je med poletnimi počitnicami izvedla komunala Slovenska Bistrica, naložba pa je stala okoli 50 tisoč evrov. Glasbena šola Slovenska Bistrica je razširila svoje prostore. V prvem nadstropju zgradbe glasbene šole, kjer je do konca junija delovalo uredništvo tednika Panorama, so uredili prostor za glasbeni vrtec ter učilnice za harmoniko in klavir. Prostori so sodobno opremljeni in posebej prilagojeni pouku glasbe. Pomembno pridobitev so slovesno odprli na prvi šolski dan v četrtek 1. septembra. Ravnateljica glasbene šole Slovenska Bistrica Radmila Bikič-Magdič je povedala, da so prostore obnovili med poletnimi počitnicami, sicer pa je naložba stala 32 tisoč evrov. Odprtja se je udeležil tudi župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar. Zavod za kulturo Slovenska Bistrica je v okviru starobistriških prireditev v petek 2. septembra v Bistriškem gradu priredil glasbeno-scensko prireditev z naslovom Bilo je v 60-ih.
Obiskovalci so ob projekciji dogodkov iz 60-ih let prejšnjega stoletja poslušali slovenske glasbene uspešnice iz tistega časa v izvedbi skupine mladih glasbenikov, ki jo sestavljajo. Neja Skrbiš, klavir, Patricija Škof, vokal, Aljaš Ferenc, kitara, Tibor Pernarčič, saksofon in Filip Korošec, bobni. Septembra 1961 je v Beogradu potekalo prvo zasedanje gibanja neuvrščenih, gibanja, ki se je razvilo kot alternativa takratni blokovski razdelitvi in hladni vojni. To je bil čas, ko so vzdolž meje med vzhodnim in zahodnim Berlinom začeli graditi berlinski zid. Sovjetski kozmonavt Jurij Gagarin je na krovu plovila Vostok 1 kot prvi človek poletel v vesolje. Posneli so prvi film o Jamesu Bondu. V skrivnostnih okoliščinah je umrla znamenita Marilyn Monroe. V svetu glasbe pa se je pojavila britanska pop in rock skupina iz Liverpoola. Skupina, ki je obnorela množice po vsem svetu. Ja, Beatli. In Beatli veljajo še danes za najpomembnejšo, za najvplivnejšo in najuspešnejšo glasbeno skupino vseh časov. Bili so prva pomembnejša rock skupina, ki je vplivala na nastanek in razvoj kasnejših glasbenih skupin po vsem svetu. Mladi pa so se po njihovem vzoru branili striženje las, klasičnih vzgojnih prijemov in preživelih tradiciji. Sodelovali so tudi plesalci plesne šole Lala. V lokalu Dolce Vita v Slovenski Bistrici so v petek 2. septembra premierno predstavili videospot uspešnice Sledi mi glasbene skupine Soundfly. Vetra, kot droben zikik.
Dogodek so popestrili z modno revijo frizerskega salona Fru Fru, OK Jeans & Sport in Nakita Taraja. Na odru se je zvrstilo 19 modelov in obe pevki. Predstavili so širok spekter frizur in ličen za najrazličnejše priložnosti. Tako so se na odru predstavili modeli s kitkami, paževskimi striženji, enostavnimi, razmršenimi kodri in kratkimi frizurami, kot tudi dekleta, ki so odhajala na flamenko. Andreja Vidmar je predstavila par poz flamenka. Sta se predstavili tudi nevesta in balerina Katja Schlamberger s kratkim plesnim vložkom. Revijo so zaključili Ranko Leskovar in učenke s telovadno točko. Prireditev je povezoval Dejan Kalan. V krajevni skupnosti Pragersko-Gaj obeležujejo leto 40. obletnico praznika krajevne skupnosti. Nekaj dogodkov so predstavili že v začetku septembra, ostali pa bodo potekali še ves september in prve dni oktobra. 3. septembra je naša kamera posnela prireditev Pragersko za vse generacije s pisano paleto dogodkov. Osrednji je bil gotovo kuhanje bograča, zmagala je ekipa Sami domači iz Pragerskega, kulinarične dobrote pa so nato razdelili med obiskovalce. Ta dan je potekal tudi turnir na mivki, na svoj račun pa so prišli še najmlajši, ki so preživeli prijetne urice v delavnicah. Policisti Slovenjebistriške policijske postaje so v preteklem in tem tednu zabeležili in obravnavali naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete je bilo zabeleženih 19 kaznivih dejanj, od tega 9 tatvin, 5 poškodovanj tuje stvari, 1 zatajitev, telesna poškodba in 3 ostala kaznive dejanja. Slovenska Bistrica. Iz stalnih jaškov je neznani storilec na parkirnem prostoru enega od trgovskih centrov ukradel več zaščitnih mrež, škode je za 350 evrov. V tujini je oškodovancu neznani storilec ukradel osebni avtomobil vreden 15 tisoč evrov. V dopoldanskem času je neznani storilec vlomil stanovanje v stanovanskem bloku, tako da je splezal na balkon. Ukradel je denar in druge predmete v vrednosti 2000 evrov. Policisti so pridobili podatek, da je bil na dan storitve kaznivega dejanja pri stanovanjskem bloku opažen moški, ki je plezal na balkon. Star je bil okrog 35 let, svetle polti, oblečen v temno modro majico, na glavi je nosil kapo s ščitnikom. Na parkirišču je bil predtem opažen avtomobil zelene in temnozelene barve registrskega območja Madžarske. V registrski številki je številka 4. Na zadnjem steklu avtomobila sta bili nameščeni dve otroški majici rdeče in oranžne barve, v avtomobilu pa moški star okrog 35 let svetlejše polti. Policisti naprošajo občane, naj bodo pozorni na opisano vozilo oziroma vozila tujih registrskih številk in neznane sumljive osebe. V primeru zaznave le-teh naj obvestijo policijsko postajo Slovenska Bistrica ali pokličejo na telefonsko številko 113. Veliko tinje. Po noči je nekdo z dvorišča odpeljal neregistriran moped znamke Tomos APN4 temnorjave barve, škode je za 500 evrov. Z drugega dvorišča pa je prav tako neznani storilec odpeljal neregistriran moped znamke Tomos APN4 temnomodre barve, škode je za 400 evrov. Spodnja Polskava. Nekdo je vlomil podjetje v stečaju, kjer je uničeval inventar, odpeljal pa tudi več kosov električnega orodja in zaščitnih sredstev. Lastnik je oškodovan za 500 evrov. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 13 prometnih nesreč, podali 4 obdolžilne predloge, izdali 56 plačilnih nalogov in začasno odzeli 6 vozniških dovoljenj.
Tim Gajser je dosegel izjemen uspeh. Mladi motokrosist iz Pečk pri Makolah, ki ravno danes, 8. septembra, praznuje 20. rojstni dan, je minulo nedeljo zgodaj zjutraj postal svetovni prvak v elitni kategoriji motokrosa v kategoriji MXGP. Že dosežek sam postati svetovni prvak v najmočnejši konkurenci, ki obstaja v nekem tekmovanju, je izjemen. To, da ga je Gajser dosegel že v svoji prvi sezoni, pa daje vsemu skupaj še dodatno težo in pomen. Z naslovom svetovnega prvaka se je ukitil že na predzadnji dirki sezone v ameriškem mestu Charlotte. V prvi vožnji je Makolčan od starta do cilja vozil na četrtem mestu. Njegov največji konkurent, Italijan Antonio Carioli, pa je z 10. padel na 15. mesto in je bil na koncu 13. Tak razplet je Timo že po prvi vožnji prinesel naslov svetovnega prvaka. Sicer pa Gajser ob prihodu v cilj še ni vedel, da je osvojil prvenstvo. Takole seveda slavijo pri Hondi, pripravljene imajo seveda tudi majice za naslov svetovnega prvaka Tima Gajserja še pred drugo dirko. Nekateri so že preoblečeni, sedaj se vidi. Tim pa še vedno kot da ne more povsem dojeti, kaj se je zgodilo. In prva skupinska slika ob naslovu svetovnega prvaka v razredu MXGP Tima Gajserja, ki bo šla v zgodovino. Potem, ko je lani osvojil naslov v razredu MX2. Nare škoda, da nik je bliže Sloveniji. Takšne so bile občutki na teh dveh dirkah. But you know what, it doesn't matter, you still got that goal play. Actually, the first one was really tough, you know, I was thinking a lot about the championship and everything, so I was running really steep, you know, didn't try to relax. Also, I think everybody was seeing that, you know, I was jumping off the track, you know, like really fighting with the bike, but yeah, finally after that race, after this first heat, we became the champion, so the pressure was off, you know, for the second heat, I was really far off, you know. Fire on. Take a good start, you know, and I really tried to pull away a little bit, and I get a little gap, but then yeah, I made small mistake, you know, in the corner, watch the front end, and then I was behind Eli, you know, and I lose the rhythm. I could not came back in the same rhythm, so I say better stay in the second place, finish second overall. So really happy. And I say just thank you to everyone, you know, to all the Honda guys, HRC guys, my team. Garibaldi team, my family, they're watching me home, as well my girlfriend, my dad for sure, you know, without him I wouldn't be here where I am now, my brother, everybody, all the fans in Slovenia, so thank you very much guys. Pri Američani, brez ognjemeta ne gre, tule pa bomo povsem tiho ob tem filmčku posvečenemu Timu Gajserju ob naslovu svetovnega prvaka. Sprejem za Tima Gajserja bo v četrtek 15. septembra v Makolah. Spoštovani, rezervirate si čas za obisk podob bistriških domači. Najmlajše pa ta teden vabi Miška Frida na svoj 5. rojstni dan. Naredite si lep konec tedna, še lepši pa bo, če boste na cesti previdni in boste poskrbeli za svojo in tujo varnost. Pa srečno do prihodnjega tedna, ko vas bomo spet seznanili, kaj se je dogajalo ta teden.